Živjo, spet Hana tu. Tokrat nas čaka peti trening za trebušne. Smo pripravljeni za naslednje ogrevanje. No, pa začnimo. Tečemo na mestu, malenkost bolj poskočno. Tako, krvi kolena dvignemo še malenkost višje. Če vam je slučajno pretežko, nič hudega, lahko uporabite tudi korakanje in nadaljujete v svojem tempu. Super. Nadaljujemo z bočnimi poskokci. V primeru, da vam je ta vaja malenkost prelahka, lahko podaljšate korak. Pri tem ne pozabiti aktivirati trebušnih mišic. Super. Naslednja vaja, plezalec. Se postavimo na roke, stisnemo trebušne mišice in izmenično vlečemo kolena pod sebe v linijo prsi. Bodite pozorni, da ne padete z bokom preveč dol, ker na ta način obremenjujete medveni del hrbta, niti ne iti previsoko gor v strešico. Malček težje, a ne? Super. Zdaj nas čaka pa še brcanje v zadnico. Dlani položimo kar na zadnico, stisnemo trebušček in tečemo na mestu, tako, kot bi se želeli. Kot sem že prej omenila, brcniti zadnico. S to vajo super ogrejemo sprednje stegenske mišice in še malenkost bolj dvignemo srčni utrip. V primeru, da vam je pretežko, majčken zmanjšate intenzivnost. Pa smo. Čaka nas najprej upora na dlaneh in na prstih, s tem, da bomo danes izmenično stegovali naprej samo roko. Kot pri vseh ostalih oporah smo pozorni na pravilno pozicijo in da poskušamo ohranjati trup, kolikor se le da, v ravnotežnem položaju. V primeru, da je vaja pretežka, lahko nadaljujete na kolenih. Se malinko spočijete in se ponovno dvignete. Naslednja vaja za trebušne. Se kar uležemo hrbet. Iztegnemo noge v zrak in dodamo še roke. Tokrat bomo izmenično, diagonalno spuščali proti tlom roko in nasprotno nogo. Naslednja vaja za naše poševne trebušne mišice. Pa kar pokleknemo, se preko boka uležemo na tla, komaj odzamo pod linijo rame in iztegnemo noge. Iztegnemo še zgornjo roko, vdihnemo, dvignemo bok v zrak in dvignemo še zgornjo nogo. Počasi kontroliramo, kontrolirano spuščamo bok proti tlom in ga dvigujemo nazaj proti stropu. Ponovimo še na drugo stran.
Naslednja vaja je pogib trupa. In sicer se najprej uležemo na hrbet, iztegnemo noge v zrak, dlani položimo za glavo, vdihnemo, stisnemo trebušne mišice in se z izdihom dvignemo navzgor proti stropu. In še zadnja vaja v tem sklopu za spodan del hrbta. Kleknemo, se uležemo na trebuh in si pripravimo majhno utež. Stisnemo zadnjične mišice, napnemo trebušne, stegnemo roke naprej, dvignemo jih v zrak in počasi krožimo z utežjo. Po nekaj ponovitvah obrnemo smer. Pa smo. Čas je, da raztegnemo še naše trebušne mišice in spodan del hrbta. In sicer. Dlani sklenemo skupaj, vdihnemo, počasi stegnemo roke nazaj. Za trenutek zadržimo. Umirjeno in sproščeno dihamo. In se počasi zravnamo. V primeru, da imamo kakšne težave v ledvenem delu hrbta, vam priporočam, da dlani položite na spodan del hrbta in samo nežno boke potisnete rahlo naprej. In pojdimo še na tla. Dlani postavimo pod linijo naših ramen in se počasi kontrolirano spustimo na tla. Naše dlani postavimo v linijo prsi, vdihnemo in se z izdihom čisto počasi rahlo odlepimo od podlage. Brado potiskamo čim više gor proti stropu in tako začutimo še dodaten razteg. Počasi nežno vdihnemo, se dvignemo navzgor, zadnico nežno potisnemo nazaj in proti tlom in začutimo razteg spodnega dela hrbta. Umirjeno dihamo in levo roko čisto nežno in počasi potiskamo naprej, da začutimo dodaten razteg na celi naši levi strani. Na kar isti gib ponovimo še z drugo roko. Tako, pa smo.